Jaz sem ponosna, da sem veganka. Ja, zato, ker pač lahko rečem, da res poskušam živeti, kako jaz čutim, da je prav, ne? Da probam živeti po svojih načelih. Da se mi zdi, da vsi pač radi rečemo, da smo prijazni, da smo sočutni, da spoštujemo življenje. Ampak, če pa narediš še tak korak, se mi pa zdi, da pol pa res si res bliži temu, da živiš po svojih načelih. Tako da ja, sem ja ponosna.